Dobro večer, spoštovane gledalke in gledalci. Pozdravljeni v naši novi oddaji Tele.m, v kateri vam bomo v ponedeljkih, sredah in petkih takoj po poročilih ob 20. uri predstavili najpomembnejše regionalne dogodke in teme, analizirali teme dneva in tudi z vašo pomočjo poiskali, kaj je aktualnega na Štajerskem, v Celjski regiji in na Koroškem ter v Prekmurju in Prlekiji. Čeprav si zelo želimo, da bi bili čim večkrat navzoči na dogodkih zunaj Maribora, je tokratna tema dneva povezana prav z Mariborom, v katerem je v nepopolni sestavi zasedal mestni svet in v prvem branju potrdil predlog proračuna za leto 2013. Sejo so, kot je bilo napovedano, spremljali tudi protesti, zato najprej poglejmo povzetek celotnega dogajanja. V občinski avli ob prihodu specialne policijske enote ozračje postalo vse bolj napeto. Sledili so pozivi policije. In ker protestniki niso zapustili občine, so jih policisti začeli potiskati proti izhodu, tu pa je nekaterim prekipelo. Prerivanje z glasnimi skliki se je nadaljevalo pred občino, pri čemer je ena od protestnic izgubila zavest. Notri smo bili, pa smo protestirali, zdaj pa pridemo ven, pa smo ko podgane ujeti. Sramota, Maribore, sramota. Ful se žalosta vam povem, mi gre na jok, ko gledam to celo situacijo tukaj. Ja, pravzaprav človek nima besed, imam občutek, da nisem ne v naši državi, ne v mojem mestu, ne vem kje. To je samo ena od teh svinjarij, ki se tu dogaja. Ne? Svinjarija. Videli, to je pa res, mislim, čuje na vsakem oblaku ljudsko oblaž, čuvajo policisti. Policisti so večino zbranih tudi legitimirali enega, gre za predavatelja FDV-ja Frančka Trčka, pa tudi pridržali. Kakšno uro so protestniki še vztrajali pred občino in se na to okoli poldneva razšli. Že pred začetkom seje so protestniki zasedli avlo občine ter zvonci in sirenami vzganjali hrup. To svetnikov ni zmotilo. V močno zastraženih prostorih so odhajali vse eno sobo. V avli pa se je vzdušje o prihodu policistov še bolj ogrelo. Policija je protestnike, ki niso hoteli zapustiti avle, zrinila na ulico. Ena od protestnic je v množici zgrudila. Medtem pa so svetniki potrdili tri nadomestne svetnike in nato po 4 urah brez težav izpeljali prvo obravnavo proračuna. Ta bo za skoraj 16 milijonov evrov nižji od lanskega. Pas bo treba zategniti v zdravstvu, šolah in vrtcih, športu ter socialnih transferjih. Komplet socialne postavke zmanjšujemo za teh 400 tisoč in to mi je nenormalno in ne razumem, kaj se to s tem Mariborom ali pa s tem vodstvom mestne občine Maribor dogaja. Kljub pomankanju denarja pa bi svetniki gradili fiziatrijo, knjižnico, zdravstveni park in zagnali letališče. Na letališču bi Maribor pridobil saj 3 do 5 tisoč novih delovnih mest. To je edino letališče v Evropi, ki je v stečaju. Bom se pogovoril z posameznimi predstavniki klubov in bi jih povabil k sodelovanju pri pripravi drugega branja. Zavedam se, da lahko kar veliko teh tudi nekje upoštevamo. In čeprav protestniki že skoraj 3 mesece zahtevajo odstop svetnikov, jih je doslej odstopilo le 10. V Desusu pa so že pred časom obljubili, da se bodo poslovili po sprejetem proračunu. Potem bo izvršni odbor in svet stranke Desus v Mariboru razpravljal še v februarju. Pred drugim zasedanjem se bomo potem odločili. Naj takoj povem, da smo si že od prejšnjega tedna prizadevali, da bi v oddajo prišel kdo iz Mariborske mestne uprave, ki bi znal odgovoriti na nekatera vprašanja povezana s proračunom, žal se našemu vabilu niso odzvali. Z nami pa je edini arestant današnjega dne, sociolog, predavatelj na Fakulteti za družbene vede v Ljubljani, docent dr.
Franc Trček, sicer član gibanja 29. oktober in eden od današnjih protestnikov, ki so vztrajno zahtevali nepreklicni odstop celotnega mestnega sveta. Dobro večer in dobrodošli, gospod Trček. S čim ste sprovocirali policijo, da so vas pridržali? Ali so vam recimo naložili kakšno kazen? Kaj so vam sploh očitali? Ma gledajte, viden je bil strokovni prijem. Gospod, ki me je strokovno zvrnil, mi je potem celo priznal, da so nadrejeni rekli, da je mene treba potegniti ven iz množice. Dan sem bil jaz na vrsti, PR-ovc policije je seveda to zanikal, zganjal, da sem zganjal hrup, da sem se nespodobno vedel in da sem se upiral aretaciji, kar sicer ni res. Jaz sem dvignil roke, ko je letel proti meni, sem takoj videl, da me bojo potegnili, prijeli so me za ovratno tubo, malo sem natolčen, malo sem danes že zelo utrujen. Ne bi jaz iz sebe delal heroja. Mene zelo žalosti, da je to, a veste, prva tema, tako upam, lepe oddaje v bodoče. No, ampak bomo nadaljevali tudi drugače. Rad bi še gledalcem povedal, da seveda k sodelovanju vabimo tudi vas, spoštovani gledalke in gledalci. Pokličite nas na telefonski številki, ki jih boste videli na zaslonu in povejte svoje mnenje o dogajanjih v Mariboru. Mi pa nadaljujemo s pogovorom. Sedaj, gospod Trček, gibanje 29. oktober, ki mu pripadate, vztrajno zahteva odstop Mariborskega mestnega sveta, ki pa se ne zgodi. Kaj vi sploh v tej situaciji lahko še storite? Ma ne sem to gibanje, večina mariborskih gibanj. To je sporočilo mariborske vstaje. Mislim, se nismo gluhi, ne, a veste, in to vaš novinar malo nerodno povedal, da smo sam zganjali hrup. Jaz sem se drl zaradi tega, ker v tem hrupu sem tudi neka sporočila hotel povedati. Ne? Mi nekako v tem ustrajamo do konca. Glejte, če gledate današnje to branje proračuna, hitro sprejemanje, smo v krizi, proračun bo še manjši, ne? Verjetno bo potreben še kakšen rebalans. Ne? In ta gospoda se pogovarjajo, jaz imam občutek tako v farnikulah. Ne? Veste, tam izleti stoja navar 3 do 5 tisoč delovnih mest, letališče. Je tudi kako letališče v Španiji, ki so ga zgradili, ki ni nikoli bilo odprto. Mislim, dos je nebulozov, dos je nakladanja. Veste, mi hočemo z tega mesta nekaj narediti. Ja, ampak, ko rečete, da ste bili glasni, videli smo in seveda slišali smo tudi na naših delovnih posnetkih in v več prispevkih, ki smo jih objavili čez dan v naših dnevno-informativnih oddajah in v nacionalnih programih in tukaj pri nas v Mariboru, da ste vzklikali, naj pride podžupan Mikl med vas protestnike in vam pojasni, kakšen bo proračun za leto 2013. Kaj sploh veste o samem proračunu, o njegovi vsebini in kaj vas pri tem proračunu najbolj moti? Glejte, kaj vemo, najprej smo dobili po nekih kanalih tisto prvo tabelco proračuna, ki je bilo eno skorpucalo, ne. Pol birokrati tipično naredijo, zmečejo skup 500 strani, ja veste, jaz imam tu čiht, jaz ne morem brati to dneve in noči, ampak toliko smo pogledali. Glejte, v nekem mestu in nekem družbi, ki je tako v krizi, bi bilo potrebno nekako malo bolj na fino in premišljeno razmisliti, kje lahko odrežemo, kje ne. Jaz sem že danes povedal na tiskovki, jaz že zelo dolgo časa nimam dovoljenega negativnega limita, vsi se moramo na to navaditi. Ne? In zdaj, kaj je? Najlažje reči, bomo porezali malo v kulturi, dajmo iti malo v socialo, vse so že navajeni, bojo še bolj potrpeli. Ne? Verjetno, dobro, vsi mora rekli, treba je zaganjati nova delovna mesta in tako naprej. A veste, problem Maribora ni samo problem Maribora, je tudi problem Slovenije in ti problemi so povezani. Dokler se ti problemi ne razrešijo, lejte, zdaj imamo predsednika vlade, ki je hkrati tudi finančni minister, on je obramboslovec, koliko nam te položnice piše, ne vem, a bo to počel kot finančni minister, ne? V taki krizi imamo obramboslovca za finančnega ministra, se upravičujem. Ne? Ja. Ampak pogledajte, gospod Trček, recimo pogovarjal sem se popoldne z enim od svetnikov, ki so bili navzoči na seji in zagotovil me nekako, da je vsaj za njega predlog proračuna sprejemljiv iz treh razlogov, ker je ta 20% nižji od lanskega, ki je bil zlasti na odhodkovni strani zelo nerealen, potem, da ne predvideva novega zadolževanja občine in da omogoča redno vračanje starih dolgov. Vsaj to je nekaj, recimo, da proračun pusti vsaj nekaj manevrskega prostora temu novemu županu, ki naj bi ga volili in ga bomo seveda volili 17. marca, da recimo mirneje konča ta nepopoln mandat, ker vemo, da to ni poln mandat, ampak v bistvu nadaljevanje tistega dobrega leta in pol do konca sedanjega mandata, do konca leta 2014. Ja, ta gospa ali gospod bo hkrati revizor in krizni menedžer. Zakaj je v proračunu toliko nekih rezervacij, a za stare dolgove plačevati,
zakaj so neke postavke, a veste, ko si vsi zapiramo gumbe, ko smo vsi sam strošek, tudi meni na faksu rečejo, da smo v glavnem sam strošek, ko moramo vsi šparati, zakaj si bojo oni dvignili postavke v proračunu. Iz režije mi javljajo, da imamo en telefon, prosim. Pa bi predlagal, da damo enemu od naših gledalcev ali gledalk besedo. Prosim. Prav lep, dober večer. Dober večer, izvolite. Dober večer. To Zvonko Spoharja kličem. Tudi jaz sam sem se odeležil dveh staj mariborskih in tudi to današnjo podpiram. Ampak koliko se jaz poznam, vodi ta Janševa politika v totalizirani sistem. Prav takšni, ako se je Draža Mihajlović zaželjal že leta 41. In to ni prav in to je absurd. Hvala lepa. Lako. Dobro, hvala vam za mnenje, ampak to so močne besede in morda ne najbolj natančne primerjave. Še en telefon imamo, dobro večer, kdo je z nami? Dobro večer. Povejte, gospa, dobro večer. Marta, Stezna. Jaz bi samo nekaj dodala. Jaz bi želela, da bi res to se nehalo, pa da bi te svetniki odstopili od prvega do zadnjega vsi, da koliko so pokradli, so tako pokradli. Zdaj še pa lahko drugim dajo prostor, da bojo še tisti odnesli, koliko še ti so sploh kaj pustili. Občina ima ogromno stanovanj praznih, ki jih družine potrebujejo, pa jih ne dobijo. Najlepša hvala, lahko noč. Hvala vam lepa. No, vidite, ta istočnica, ki nam je gledalka dala, gospod Trček, je zanimiva. Namreč, vaše gibanje se zauzema tudi za takvano neposredno četrtno demokracijo in prav v naši zadnji oddaji v Žarišču prejšnji teden smo gostili štiri predsednike mariborskih mestnih četrti in krajevnih skupnosti, ki so sicer bili različno zadovoljni z dosežki prejšnjega župana in tudi sedanjega mestnega sveta, ampak hkrati so na nek način vsi izrazili željo, da bi mestne četrti in krajevne skupnosti imele več besede recimo pri sprejemanju in oblikovanju proračuna, pri recimo upravljanju stanovanji, ravno to, kar je gledalka omenila, in recimo pri reševanju socialnih problemov prebivalstva, glede na to, da poznajo razmere v svojih okoliših in na terenu. Kaj bi bilo potrebno v celotnem sistemu lokalne samouprave pravzaprav spremeniti, da se temu idealu približamo? Glejte, jaz sem imel neko predavanje. Naš sistem lokalne samouprave reforma je totalno sfižena. Na eni strani smo dobili centralizacijo, na drugi strani imamo, jaz jih imenujem šerife, ki jih ne moremo kontrolirati. Delovanje krajevnih skupnosti smo šli gledati se, veste, to se je zvodenelo do tega, da oni dajo tam, ko se... Oni se lahko ukvarjajo samo z odpiralnimi časi nekih štacun pa lokalov, ne. To je bilo seveda načrtno narejeno in mi dejansko gremo v te mestne četrti, ker seveda ljudje na samem terenu najbolj vejo, kaj jih moti. Ne. Bo seveda tudi ogromno nekih drobnih zadev, psi serjajo tam, ta parkira tle in tako naprej, tle se zavedam, ampak izhajamo tudi iz nekih izkušenj drugih mest, Porto Alegre in tako naprej, ker celo si občani so odločajo o proračunu, to je nek dolgoročni ideal. In dejansko bomo zdaj v februarju začeli hoditi po mestnih četrteh in krajevnih skupnosti. Enostavno, glejte, moramo se pogledati, kje smo, kaj so naši problemi. A veste, neka modra politika na državni ravni in na mestni ravni in na regionalni, ko pride, bi se morali razlikovati v nekih nijansah. Ne? Ne pa, da smo skoraj poklani med sabo. Problem naših občin, da so številne zadolžene, računsko sodišče je izračunalo leta 2009, da samo 15% od teh 212 občin v Sloveniji ni zadolženih. Vse ostale so v dolgovih, tudi mariborska. Takrat jih je bilo malo manj, ampak verjetno dan danes, ne vem, če najdete še kako nezadolženo občino, mogoče jo. A veste, zadolžene so tudi zaradi tega, ker so premajhne. Ne? Lejte, kot strokovnjake se ukvarjam z lokalno samoupravo, 70 občin je vrh za Slovenijo, če bi hotel normalno funkcionirati. A veste, ni občina, vi ste pol zadolženi, malo nekaj na Britofu uštimate, naredite eno krožno križišče, ki je popularno, date malo gasilcem, pa za, ne vem kaj, zmanjka že za nogometni klub, če tako povem. No, in ne končajmo pri tem nogometnem klubu. Hvala vam lepa za ta pogovor in za, mreko, vsa ta pojasnila. Mi bomo pa temo, spoštovane gledalke in gledalci, zaključili z objavo nekaterih odprtih vprašanj, povezanih s posameznimi postavkami v predlogu mariborskega proračuna za leto 2013, za katera lahko samo upamo, da bo kdo iz mestne uprave v naših prihodnjih oddajah pripravljen odgovoriti na nje ali jih pojasniti.
Domnevati je mogoče, da je vsaj del odprtih vprašanj, ki ste jih pravkar videli, povezan tudi z novim aktom o sistemizaciji delovnih mest v Mariborski mestni upravi, ki je med zaposlenimi dvignil precej prahu in za katerega se je prejšnji teden tudi podžupan Mikl odločil, da ga ne bo podpisal. Naj še enkrat ponovim, da smo si tudi pri tej temi prizadevali za sodelovanje nekoga iz mestne uprave, ki bi znal v javnosti pojasniti, zakaj predlagane spremembe, koliko nas bo to stalo in podobno. Toda v tem primeru ni bilo prave želje po sodelovanju. Z nami je zdaj predsednik sindikata zaposlenih v Mariborski mestni upravi, gospod Goran Rajić. Dobro večer tudi vam. Na kateri točki so v tem trenutku pogajanja med sindikatom in vodstvom mestne uprave v Mariboru? No, če sem čisto natančen, teh pogajanj do zdaj sploh ni bilo. Ves čas od 28. decembra lani, ko smo dali negativno mnenje k predlogu akta, ki nam je posredovan, tako da smo za njegov pregled imeli en dan časa, dobivamo ultimate vodstva mestne uprave, da se moramo držiti nekih usklajevanj sestankov, s tem, da to, kar smo do zdaj prijeli, ne zadošča niti minimalnim kriterijem, kako mora to graditi pravilnik, ki določa zakon. Zakon jasno govori, da v primeru, če gre za reorganizacijo, morajo biti te spremembe obrazložene, utemeljene, analizirane, tudi z vidika stroškov, tudi z vidika posledic za delovni proces. Mi do zdaj, v mesecu dni, nismo dobili niti enega stavka kakšnekoli obrazložitve. Tudi odgovor na ta vprašanja, ki ste jih postavili tukaj. Druga stvar je ta, da uprava ne more sprejeti tega akta na silo, s pozicije moči, ampak je po zakonu, po 26. členu zakonu o javnih uslužbencih, dolžna vključevati sindikate v ta postopek, mora im omogočiti da podajo mnenje, mora im omogočiti razumni rok za podajo mnenja, in mora v bistvu, kako bi rekel, tisto, kar sindikate predlagajo, ali upoštevati, ali utemeljeno zavrniti. Gospod Rajić, eno stvar. Zdaj se zelo pogovarjamo o nekih postopkovnih podrobnostih, ampak zanima nas vsebina tudi zaradi naših gledalcev, da bodo to lažje razumeli. V bistvu, kaj je s tem aktom narobe? Jaz bom samo što to ponovil. Mi smo šestkrat vodstvo mestne uprave pisali, odgovorili smo na vsak ta dopis, zahtevali smo to, kar sploh omogoča sebinsko presojo. Tega ni. Če bi podžupan Mikl imel prav, bi ta akt podpisal, kot je napovedal, ni ga podpisal, kar nam samo dodatno potrjuje, da akt ni v redu. Če nas vprašate, kaj je narobe z aktom? Narobe je to, da v velikem številu primerov pomeni spremembe, ki so bodi si klientelično naravnane, ali pa v bistvu pomeni okupovanje naklonjenosti določenih delov zaposlenih na račun drugih in podobno. Samo kot primer, da se pogovarjamo o proračunu. Mi smo dobili najprej neko... Ko rečete klientelistično naravnane, pomeni okupovanje, recimo, ne vem, naklonjenosti posameznih, ali to pomeni nova zaposlovanja, ali to pomeni, recimo, povišanja na položajih znotraj že zaposlenih, ali to pomeni več denarja za plače v mestni upravi, kar bi se moralo odraziti tudi v proračunu, o katerem smo se prej pogovarjali? To pomeni natančno to, na kar je v začetku decembra opozorila Komisija za preprečevanje korupcije. Ona je takrat sprožila poseben postopek, ker bo preprečevala utrjevanje teh klientelističnih omrežij, rečemo temu hobotnic, tudi v mestni upravi, in mi v tem postopku sodelujemo. Že na prvi pogled, ko smo tak dobili, smo videli, da uvaja nova delovna mesta, torej predvideva sistemizacijo delovnih mest, kjer bo do zaposlovanje, bi rekel, začasno, v nasprotju določbami zakona, prevedbo teh delovnih mest iz določenega v nedoločen čas, pomeni ekstremno povečevanje plač nekaterim profilom, ki jih tudi ocenujemo kot klientelistične profile, samo za primerjavo. In poleg tega, pardon, mi smo v tem mesecu dni, po vseh teh zelo utemeljenih opozorilih, dobili dva popolnoma različna predloga. Zadnji predlog je aktualno 30. dalje, ki smo ga prejeli 30. torej dan pred tem, ko bi ga podžupan Mikl podpisal, za primerjavo. Pomeni ekstremno povečevanje števila najviših uradniških nazivov v občini, sekretarjev in podsekretarjev. Za primerjavo, pred nastopom župana Kanglerja smo imeli na občini, zdaj smo upravili drugo branje, drugo štetje. Jaz sem pregovoril prvi dan po tistem, pač po nekem pavšalnem štetju. Imeli smo dva sekretarja, to je bil direktor mestne uprave in vodja službe notranje revizije, in imeli smo 12 podsekretarjev. Po predlogu, ki ga zabranavamo, imamo pa 20 sekretarjev in 39 podsekretarjev. Svetka, sprememba je nastala pa v bistvu v času, ko je sindikat dal negativno mnenje, ne samo našem, ampak tudi ostala dva,
pozno se spomnili usklajevanja z vodi urado, ki bi mogli pri tem predhodno sodelovati. Vsi vodi urado so naenkrat postali sekretarji, izjemno ene kolegice, ne. Vsi vodje manjših enot znotraj poslovnih urado so postali podsekretarji. Kar pomeni, da vsak peti zaposlen, ne, v bistvu v enem od dveh najvišjih uradniških nazivov. Ne. To je, če se mora sindikat proti temu boriti, pa smo zelo narobe skupaj. Gospod Rajić, hvala vam lepa za ta pojasnila. Mislim, da so zlasti te številke na koncu zelo jasno definirale, kaj je problem. In čakali bomo na to, da nam nekdo pojasni, kako bo to saniral in ali bo zaradi tega, kar ste pravkar našteli, seveda tudi mestna uprava v prihodnje boljše delovala. To je tisto, kar zanima naše državljane. Hvala vam lepa za ta pogovor. Naš naslednji gost pa je dr. Andrej Fištrevec, ki je prav danes somišljenik in začel zbirati podpise za spremembo zakona o lokalni samoupravi, ki bi lahko omogočile tudi neposredni odpoklic župana in mestnega sveta, če in ko bi prišlo do takšnega nezaupanja v njihovo delovanje, kot smo v teh nekaj mesecih priče v Mariboru. Dobro večer, dr. Fištrevec, tudi vam. Večer. Povejte mi, v bistvu, v okviru kakšnega postopka ste začeli zbiranjem podpisov, koliko časa imate na razpolago, koliko podpisov morate zbrati in kakšne spremembe predlagate? Gre za zakonsko predviden postopek, kjer lahko 5000 državljanov, volivcev predlaga spremembo zakona. To je ena od možnosti sprememb zakona. Ko se zbere 5000 takšnih podpisov, ni treba, da so overjeni. Torej ime, priimek, rojstni datum, stalno bivališče in podpis, se predlaga, se pove točno, za kakšno spremembo gre in se doda še strokovna podlaga, ki utemeljuje to spremembo in se to odda v državni zbor in državni zbor začne potem, če je teh 5000 podpisov točnih in tako naprej, začne s postopkom spremembe zakona. Koliko podpisov ste danes zbrali? Danes smo podpisovali pred občino cirka 2 ure, je bilo cirka 150 podpisov. In koliko časa imate, da zberete teh 5000? Ni limitirano. Treba je teh... Koliko zberete, jih imate? Tako, to ni tako kot pri referendumu, je postopek malo drugačen. Malo drugačen. Torej, bi rekli, bolj prijazen. Ja, v kolikšnem času, recimo, je glede na roke, ki so v zakonodaji, pod pogojem seveda, da zberete teh 5000 podpisov in da se postopek sploh začne, recimo mogoče uveljaviti spremembe, ki jih predlagate in v katerem mandatu, recimo lokalne oblasti, glede na to, da vemo, da so zdaj ti prekinjeni mandati vmesljene predčasne volitve župana in podobno, torej v kakšnem času je možno in v katerem mandatu to uveljaviti? V zaključujočem mandatu mariborske lokalne oblasti, ki je pa malo raztegljiv, ne, kot vidimo, torej, sedaj so pred nami županske volitve, potem pa preslej sledijo še volitve mestnih svetnikov. S tem, da bo ob županskih, bodo naše domestne volitve mestnih svetnikov. V tem času se to seveda ne da narediti. In v bistvu ta sprememba zakonodaje izhaja sicer iz okoliščin, ki so nastale v Mariboru, skozi vstajo, ampak ne pomeni zgolj reševanja situacije v Mariboru, ampak gre preprosto za to, da je slovenska demokracija prišla do točke, kjer se je ugotovilo, da bi tak institut bil potreben v izogib tudi potrebi po tako stalnem in protestiranju, ki se recimo v Mariboru dogaja zdaj že 2 meseca. Pa na kakšen odziv političnih strank računate? Koliko je pravzaprav ta ideja sploh realna v sedanji konstelaciji nekih političnih razmer v Sloveniji, kakršne poznamo in nad katerimi smo tako ali drugače kritični? Jaz mislim, da vse demokratične, demokratično torej vse stranke, ki se zauzemajo za demokracijo, ne, to so pa dejansko vse, ne, bodo take predloge podprli. Ne, ker gre za, s tem, ker pri takih predlogih gre za nadgradnje demokratičnih mehanizmov v slovenski družbi, ki omogočajo institucionalno reševanje konfliktov ali pa nesporazumov ali pa nezadovoljstva, ko do tega pride. Ne. Tako da, zdaj, če do sedaj tega ni nobena stranka storila, pač imamo državljani to možnost, da to storimo. Ampak recimo, zdaj sta tu dve slabi možnosti, če smem tako temu reči. Ena je, da recimo ne zberete 5000 podpisov. Ali boste v tem primeru poskusili recimo sodelovati z eno izmed političnih strank, ki so že zastopane v slovenskem parlamentu, da recimo skozi, da ena od teh strank recimo predlaga tako spremembo? Se katera koli stranka lahko to takoj predlaga, že v tem trenutku. Ne? Ni treba čakati, da mi zberemo 10000 pa 15000 podpisov, ne?
kadarkoli. In jaz se po svoje čudim, da še to nobena stranka ni storila, ker je ta predlog spremembe zakona o lokalni samoupravi posledica ali premisleka, zakaj je do protestov prišlo in kaj v sistemu, našem demokratičnem političnem sistemu manjka, da bi se lahko temu recimo prihodnje recimo tudi izognili. Uh-huh. Ne, tako da ponudba je na mizi, ne, je javna, tako da lahko, če se komu zdi to, da je to možno, da ko je sprožil državnem svetu, se pač to zbiranje podpisov preskoči in se gre v spremembo, ker sprememba je zelo jasna. Ne? Torej, gre za dve ali ne, je 37. člena zakona o lokalni samoupravi in ker se pač doda ta možnost, da lahko državljani z podoločeni proceduri, s toliko in toliko overjenih podpisov, pokličejo župana ali mestni svet, s katerim niso zadovoljni. Uh-huh. Tako kot so jih izvolili, jih lahko tudi odpokličejo in to je to. Uh-huh. Hvala vam lepa tudi za to pojasnilo, za to natančno definicijo v bistvu vprašanja. To zdaj bo tudi našim gledalcem razumljivo, v bistvu, kaj podpisujejo takrat, če se odločijo za to, da vam pač dajo podpis za to pobudo. Hvala vam lepa. Prosim. Mi se seveda, spoštovani gledalke in gledalci, poslavljamo z napovedjo teme, ki bo v ospredju v naši naslednji oddaji, v sredo 6. februarja. Jutri se začne enomesečni vpisni rok na slovenske univerze, zato bomo v sredo gostili vodjo vpisne službe na Univerzi v Mariboru magistra Dejana Senekoviča, ki vam bo predstavil novosti pri letošnjih vpisnih postopkih. Z njim se bomo do 5. marca, ko se vpis izteče, v naših oddajah srečali vsaj trikrat z željo, da prav nobena podrobnost o vpisu ne ostane skrita. No, še to vam želim zaupati čisto ob koncu. Našo oddajo želimo oblikovati tudi z vašo pomočjo, dragi gledalke in gledalci. Zato vas vabimo, da nam pišete, da nas obiščete na socialnih omrežjih, na Facebooku in Twitterju. Oba naslova, po kateri nas lahko poiščete v spletu, sta izpisana na vaših zaslonih. Zato pišite nam, komentirajte, obveščajte nas in nam predlagajte nove teme, tista vprašanja, ki se vam zdijo pomembna in bi želeli, da nanje za vas poiščemo odgovore. Mi pa se bomo potrudili po najboljših močeh. Hvala vam za pozornost, še naprej prijeten večer in nasvidenje v sredo 6. februarja ob isti uri.